Pozdravljeni, zdaj na mojem kanalu in danes bomo kupili igrico Assassin's Creed Origins. Pa gremo. Sedaj smo v Millerju. Že tečemo proti kotiču za igrice. Si pogledamo. To mamo. Ki pa je? Klele gor bi mogli biti. Uniti. Je šminto, je en pred mano pajsno. Nemogoče. Šminto, kaj bi gledal tudi? Torej, videti ni nikjer. Ne in ki je ona rekla, da je videla. Razum, če je nekaj drugega pa. Lejte ga. Špeksi. Mamo ga. In zagrejmo na blagajno. Grejmo. Šibimo. In zdaj gremo na blagajno, Fobje. Imamo to gnarje, da kar vam gleda. Čeprav igrce je cena. 70 evrov. Lišpanje. Šmeksi. In sedaj hoja, da blagajno. Ule to, kaj to, Rafaelo. Super. In zdaj, pali po denari. Evo ga. In ja, to je za današnjo stološčino vse. In če ste v videu uživali, všečkajte, v bistvu lajkajte, se subskrajbite, če še niste name. In ja, zelo se bo igrica še naložila, polje gremo pa gremat. In zelo sem kupil še, ali jo. Nas videnje.